Kaj se je tu nahajalo? Zraven te hiše, ki zdaj tle en del sicer manjka, to je pa še je stara hiša. Tle je stara hiša bila do tle, 3 metre oddaljeno tam. In je bil na vogalu te hiše, je bil prezidan bunker, visok približno 4 metre, v taki osmerokotni obliki. Je mu vhodimo iz naše hiše noter, od zone so bili pa 4 strelne line, ki so bile velikosti, tam ani 30 cm so bile visoke, pa ani 40 široke. So bili tako noter konusno narejene, strelne line, obrnjene so bile in gor proti Vrhpolju in dol tle proti Šmarju, pa še kje proti, to se pravi, 4 so bile na tem, to se pravi, tem v smeru kotnika so bili 4 strelne line. Ta zid je bil debel okoli 80 cm. Znotraj imamo površina 12 kvadratnih metrov. To je bila perfektna žitnica za kasnejše čase. Mi smo imeli tudi noter skrinje z žitom. Je bilo zelo fino izolacija za pozem in polet. Je bilo kar približno enaka temperatura oziroma minimalna razlika. Ta bunker, zapravo smo mi uporabljali za to, pa še za razne druge, bom rekel, mogoče kramo ali pa karkoli za skladišče, smo ga pa podrli 57. leta, jaz sem bil takrat v Ljubljani, jaz sem prišel domov, ker sem bil nekaj, pa sem nekaj tepli, pa sem bil malo poškodovan in sem prišel domov in smo ta bunker takrat podrli. To je bilo en kup materijala, bom rekel, sploh si nismo predstavljali, speljali smo ga potem za gradno nasledne štale ali pa hleva in svinjakov, en kup velikih kamnov in precej bila pa zadeva betonirana, ne pa vse, bila je nekaj tudi s kamnem zidama. Na vrh je bila betonska plošča, pa ene take kritine so bile na vrh, kako se rekli, mi smo rekli italijanski cegl, to se pravi so bile trapezaste oblike ena opeka gor. Za to kritino. Del je bilo kar nekaj pokritega tega. Kje so bili pa ostali bunkerje? Lahko pokažete? Bunkerji so bili pa. Najmanj eden je bil tamle dol od Šmarja, malo, rekel, južno od Šmarja. Zdaj točno ne vem, kje je stal, vem pa sigurno, da v tej liniji, ker ta linija je šla skozi na Kostajnico. Potem so pa stali. Dva sta stala tele dol. To je bila zaselek Jevša. To je bil, v bistvu je to dolenje Vrhpolje, ampak je zaselek Jevša, kjer je recimo 5 hriš in na tistem hribčku, kjer je ta, to je preko tega, ne, da se razumemo, je ta zaselek Jevša in tam sta bila dva bunkarja. Eden je bil takoj na vhodu tle, eden pa še tam že proti njivam, ker dol se odpre teren, mi rečemo preule, tam je tak dost odprt teren, kjer so pač Italijani ščitili to zadevo. Ne? Vojsko, ki bi prihajalo eventualno iz Gorjanci, to ve gospod Košlen, ne? Ali pa recimo z te strani. V glavnem so oni ščitili te zdel skozi gor do Gorjanci. Ščitili, kukor so ga pa ščitili. Italijani so pa živeli v naši hiši. Tele noc so bili, ker so nas nagnali gor v dolenje Vrhpolje, k enem špilarjevim, ali pa ne, tle so bili gor v eni hiši, zgnani. Tle so pa oni živeli in so pregradili, Italijani so tle pri tem mostu, to je bil tak lesen most, so pregradili zagrado iz našega kozovca, so pobrali vse deske, palate, pa vse to in so zagradili potok, tako da je bil tle potok visok približno en meter. In so se kupali v tem potoku. Ne. Kaj, ko so oni zapustili našo hišo tu, ko smo mi prišli nazaj, je bila tle ena kambra oziroma, kako mi rečemo, ko je za hrano, ne, ono tako špajza. In ko je mama noč stopila, je bilo tuk boh, da je imela noge čiščarne da tle, v tisti špajzi. Ja, Italijani so tuk boh pustili po bajdi, da so lezli. Poj so vrgli ono. Vrgli so, takrat, ko so bombardirali, je ena bomba pala nekje tudi tle v bližini in je moj oče to bombo najdel in je skru v kamje, tle sem imel en visok kup kamja, to je bilo zmeraj po dvoriščih takole, on je to skru in moji bratje, ki so bili kar dosti veliki barabeni, tako so to bombo najdel.
so jih nesli tam na cesto. Pa jih je vrgal v ljuft, on jih pobral, pa nazaj vrgal. In enkrat je pa v ljuft počilo. Ta bomba avionska je bila, ta kako imela tiste prvotnečke, so se spomniš na koncu. Tista bomba, enkrat je pa v ljuft počilo in so obje preživeli. Pa so celi ostali? To je bilo celi vsi. To je bilo še ene 3 leta po vojni. 3 do 4 leta po vojni.